uporabljamo sveže sestavine, se pravi, kar mi dobimo svežega od ribiča, to imamo v ponudbi. Kupujemo zelenjavo od lokalnih dobaviteljev, mlečne izdelke od lokalnih dobaviteljev, se pravi, ribe pa pač pridejo iz primorskega dela. Ne? Večina stvari, ki imamo, so morske. Ta najbolj pomemben del ali pa tist del, ki največ gostjih nam hodijo, so pa divje ribe. Ne? Dobimo sveže in je kar pestra izbira. Seveda je pa spet odvisno od letnega časa. Imamo manjšo vinsko klet, imamo trenutno približno 140 vinskih etiket. 80% je sigurno slovenskih vin. Večina sodelujemo direktno, se pravi brez posrednikov. Je pač spet ta oseben odnos, kar je za mene najbolj pomemben. Dnevno se trudimo, sploh naši fantje v kuhanj, ne, da imamo res čim manj odpadka. Kar se tiče rib, vse, kar fantje porabijo za recimo lepe dele ribe, za fileje pa to, potem recimo glave, kosti in tako naprej, to se vse uporabijo za fonde in tako. Tako da pri ribi to, da skoraj ni odpadka, ne, kar se tiče porabe.